Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Pokličite župana. Kdaj bo Krško rešeno prometnih zagat? Kako daleč je gradnja širokopasovnega omrežja? Kje se in se še bo gradilo v občini? Na ta in druga vprašanja bo odgovarjal nocojšnji gost, župan občine Krško, magister Miran Stanko. Lep dober večer vam želim. Dobro večer. Prvič ste takole z nami v studiju kot župan, seveda ste se že navadili, vam je že prišla v kri ta vaša nova funkcija. Moram reči, da pravzaprav nisem niti imel časa, da bi mi kaj veliko prihajalo v kri, ampak sem bil takoj posajen dejansko sredi problemov. In moram reči, da je praktično od prvega dneva naprej je veliko takih problemov, ki sem jih mogel pravzaprav prvi začeti reševati. Zato niti nisem imel časa razmišljati o tem, kako je na tej funkciji. No, tako kmalu pravzaprav po prevzemu te funkcije pa imate tudi že prvi praznik, ste pravzaprav sredi praznovanja v občini Krško, nekaj prireditev se je že odvilo, velika večina jih še bo nekje do sredine junija. Kaj pravzaprav vas je vodilo, na seznamu je kar približno 50 prireditev ali še več, kaj vas je vodilo pri pripravi vseh teh prireditev? Ja, res je, tako je. Krško je od 26. maja naprej do nekje 12. junija sredi praznovanja. Osrednja prireditev bo 7. junija, tako da pred tem datumom in po tem datumu bo kar nekaj teh prireditev. Jaz moram reči, da je v Krškem zelo veliko različnih kulturnih in športnih društev ter drugih organizacij, ki so se potrudile in vsaka na svojem področju pripravile različne dogodke, ki so v podporo ali pa v slavje tega praznika. Tako da pravzaprav nismo niti potrebovali kakšne posebne službe ali organizacije, da bi pripravljali te dogodke, pač pa so se vsa ta društva sama potrudila in pripravila. Tako je verjetno tudi vsako leto. Že sami ste omenili to osrednjo prireditev, na kateri pa vsako leto nagradite tudi zaslužne občane, ki so naredili veliko v dobrobit občanov, ostalih občanov občine Krško. Kateri so tisti glavni dobitniki letošnjih priznanj? Ja, moram reči, da je to res. Mi nekako bi izpostavil dva osrednja dobitnika in sicer prvi je seveda častni občan občine Krško, to je direktor nuklearne elektrarne, ki je, rekel, že sama po sebi nek pomemben objekt, seveda pa tudi njegov prispevek v dolgih letih delovanja je takšen, da zasluži tako priznanje. Drugo je pa 30-letnica sodelovanja in prijateljstva z nemško občino Obrichheim, in ob tej priliki je seveda nagrajenec, ampak ne pravzaprav z občinskim priznanjem, pač pa z priznanjem župana. Njihov župan, ki je že 20 let župan, to je gospod Roland Lauer. Prvič v samostojni Sloveniji, če se ne motim, podeljujete vnovič naziv častnega občana. Kako to, da ste se letos odločili za ta korak? No, jaz moram reči, da je pač to nekak predlog bivšega župana in še nekaterih ljudi, ki so zaznali to ta pozitivna ali pa dober vpliv direktorja Rožmana na Krško, na Krško občino in njegovo sled, ki je pustil v samem mestu oziroma v občini. In seveda to prepoznanje tega je pravzaprav vodilo k temu, da smo se odločili in da je pravzaprav občinski svet svojo komisijo je odločil tako, da je pač gospod Rožman tisti, ki je častni občan. Naj na tem mestu povabim tudi vse naše gledalke in gledalce, da nas pokličete na telefonsko številko 073930868, ukolikor imate seveda kakšno vprašanje za gospoda župana, z veseljem seveda pričakujemo vaš klic. Ko sva že sredi pravzaprav teme o praznovanju letošnjega praznika, ne moremo mimo nekaterih naložb, ki jih boste ob tej priložnosti tudi predali namenu. To je pravzaprav igrišče v osnovni šoli doktora Mihajla Rostoharja, prav tako večnamenski objekt v Brestanici, ki ga tam že kar nekaj časa željno pričakujejo, pa tudi to največjo športno pridobitev v občini v tem letu in sicer športno-rekreacijski center v Dovškem. Kaj pravzaprav so bile te naložbe, koliko so bile težke, koliko denarja je za to šlo iz občinskega proračuna in ali ste ga kaj dobili tudi od drugod? Torej, moram reči tako, da je ta prilika v občinskem prazniku seveda takšna, da lahko nekaj objektov predamo svojemu namenu. Veliko objektov je še v teku,
se pravi, bili so že dokončani nekateri, nekateri so pa v teku in mislim, da bo v prihodnih mesecih še nekaj takih otvoritev. Za te tri konkretne, ki ste jih omenili, bi pa rekel tako, športni objekt Dovško je pravzaprav tak objekt, ki je v obsegu nekih 950 tisoč evrov, od katerih je občina Krško večino teh sredstev priskrbela, nekaj pa smo dobili tudi od Ministrstva za šolstvo in šport. Ta objekt je zelo pomemben zaradi tega, ker pač se novo že nima več nekega takega objekta, ki bi služilo športnim namenom. Obenem pa pravzaprav s tem pridobivamo tudi objekt, ki bo služil vzgoji mladih športnikov, saj bo tam gospod Primož Kozmus organiziral šolo in tečaj za nadebudne športnike, ki se želijo ukvarjati s tem športom, ki ga on goji, to je metanjem kladiva. Drugi objekt je v Brestanici, če gremo od severa proti jugu. Ta objekt je pomemben zato, ker je pač, kot ste rekli, že občina oziroma krajevna skupnost Brestanica res že dolga leta pričakuje nek tak objekt, saj je ena izmed tistih krajevnih skupnosti, 16 jih imamo v naši občini, ki še nima ustreznega objekta za svojo dejavnost, da se lahko tam pravzaprav odvija vse to, kar se v krajevni skupnosti odvija, plus tega bojo pa tam pridobili tudi pošto in še nekaj drugih takih zadev. Ta objekt je koštal nekje cirka 600 tisoč evrov, polovico je pa financiranih iz evropskih sredstev. Tretji objekt je pa objekt, torej športno igrišče pri osnovni šoli dr. Mihajlo Rostohar, se pravi, to je šola za otroke s posebnimi potrebami. In moram reči, da se je tukaj velikodušno priskočila na pomoč zavarovalnica Triglav, ki je pomagala pač s tem, da je v celoti financirala to obnovo tega igrišča. Mislim pa, da bo otrokom s posebnimi potrebami ta objekt zelo koristil. Verjetno predvsem veliko stavite tudi na ta športno-rekreacijski objekt v Dovškem, prav na račun Primoža Kozmusa. Boste torej postali atletska občina po novem? Mislim, da ne, vendar je to zelo dobra ideja. Namreč mi se nekako prizadevamo, da bi poleg gospodarstva in energetike, ki je v Krškem pozabot tista gonilna sila razvoja, tudi turizem nekako promovirali in mislim, da je taka dejavnost oziroma ta športni objekt bo služil lahko v te namene. Poleg samega objekta, preko tistega tehničnega dela, namerava gospod Kozmus imeti tudi nek hostel, v katerem bo gostil torej te športnike, ki bodo na šolanju, izobraževanju in mislim, da je to spet en korak naprej, da nekako tudi turistično zaživi naša regija, naša občina. V Krškem se res veliko gradi, morda če se premaknemo zdaj k v bistvu rak rani Krškega, to je promet. Že v uvodu sem na nek način omenila to krško obvoznico, ki jo občani že dlje časa pričakujemo. Jo vemo, da se Krško na nek način ob teh prometnih konicah duši v prometu. Kako daleč je pravzaprav zdaj ta naložba? Na nek način lahko že vidite tisto luč na koncu tunela, torej vsaj odvijati se je začelo. No, to vsekakor, jaz moram reči, da vsakdo, ki potuje skozi Krško, vidi, da je Krško eno samo veliko gradbišče. Ravno v tem momentu gradimo ta bazen, ki ga ima elektrarna, ne, v Krškem. Seveda hkrati z bazenom se gradi tudi obvoznica v prvem delu, to je ta del med samo elektrarno in pa priključkom pri tovarni Vipap. To je cirka 2 km velik odsek, gradi se spodnji ustroj objekta in pa kolesarska in peš pot poleg objekta. Tako da bomo dobili res dve preko pomembne povezave. Seveda se je nekaj zataknilo, ne, glede financiranja, namreč DRSC, kot tisti, ki naj bi zadnjo dejanje opravil, je zaradi rebalansa, ki ga je sprejela država, pač nekoliko omejen pri sredstvih, vendar smo v parih razgovorih z njimi uspeli doseči tudi to, da se je ta luč na koncu tunela pokazala in računam, da bo v letošnjem letu objekt usposobljen do te mere, da bo lahko začel po njem teči promet. Seveda, za nas je to pomembno iz večjih stališč. Prvo je zato, ker bomo precejšen del prometa, ki se sedaj izliva skozi center starega dela mesta, spravili na drugi breg in si s tem odprli gradbišče oziroma prosto, da lahko začnemo urejati stari del mesta. To je prva zadeva. Druga pa seveda ta prometni infarkt, ki pravzaprav tako, kot ste rekli, vsak dan duši Krško, nekoliko omilimo in preusmerimo promet tudi po drugi poti. Kdaj naj bi torej se to zgodilo po časovnici, recimo trenutni? Torej, časovnico bi težko postavil, vendar po zagotovilih DRSC-ja, ki je dejansko tisti, ki bo sfinaliziral ta objekt, naj bi se to zgodilo v pozni jeseni letošnjega leta. To je dejansko samo prva faza te obvoznice. Druga faza je
krožišče pri nuklearki, ki je pravzaprav končano in bo predano namenu. Vendar to krožišče je pravzaprav samo izhodišče za dostop na tretji most v Krškem, ki si ga seveda vsi željno želimo in ga pričakujemo, saj bo ta spelo ves promet pravzaprav mimo Krškega in bomo s tem pravzaprav tudi celotno ulico CKŽ spravili v življenje kot mestno ulico in jo tudi lahko obnovili, usposobili in tako naprej. Kdaj pa naj bi se začela gradnja? Sami most je tako v letošnji jeseni naj bi začel, torej naj bi šel ven razpis, namreč vedeti je treba, da gre to za objekt, ki ga gradi država oziroma DRSC. In zopet je ta omejitev s financami tista, ki bi lahko povzročila kakšne težave in moram reči, da po zagotovilih naj bi letos začeli z razpisom. Dokumentacija teče, se pravi projekti in vse ostalo, kar je potrebno. Izvaja se oziroma se bodo začeli izvajati odkupi zemljišč, tako da imamo neko pozitivno oziroma optimistično varianto, po kateri naj bi v letu 2014 se ta objekt končal. Lahko pa se seveda za kakšno leto tudi podaljša rok, če bo pač pomankanje sredstev. Ta projekt je tudi, se pravi, že sami ste omenili, ni projekt občine Krško, ampak na nek način sodeluje občina Krško tudi z ostalimi, torej z državo, z DRSC-jem. Podobno je tudi še pri drugih. Na nek način je ta obvoznica del protokolov, ki sodijo v ta del države, kar je država v bistvu obljubila takrat Krškemu ob umeščanju odlagališča za nizko in srednje radioaktivne odpadke. Kako je s temi protokoli? Koliko dejansko jih država je uresničila, predvsem tistih, ki so pomembni za Krško oziroma kaj vam še dolguje? Država prav veliko teh protokolov ni uresničila. Ostaje obljube, mi smo zaradi, torej protokoli iz naslova odlagališča so tako na področju gradnje tega optičnega omrežja, kot seveda tudi na cestni infrastrukturi in tako naprej, kar nekaj teh objektov, ki jih je država obljubila, vendar do sedaj do realizacije ni prišlo. Trenutno se dogovarjamo o realizaciji dela teh protokolov, je pa problem tistega, torej odločitve, kdo bo financer tega. Odločitev še ni padla, ali bo to recimo investitor odlagališča, ali bo to država neposredno. Upam, da se bo ta odločitev kmalo zgodila, tako da bomo tudi mi tista sredstva, ki smo jih že založili, dobili nazaj. Ne. To je tudi del tiste zgodbe, ki govorimo o krog zadolževanja občine Krško. Res pa je, da je občina Krško v mnogih teh projektih, ki se tiče infrastrukture, precej močno sodeluje zraven finančno in seveda tudi v umeščanju v prostor in tako naprej. Kateri so tisti projekti, za katere ste vi že založili denar, torej nekaj denarja vam država že tako in tako dolguje, zdaj ste pa vi v bistvu že tako je. Kupili oziroma naredili? En del je gradna širokopasovnega omrežja, potem na infrastrukturi je kar nekaj tega bilo, no, tako da težko bi zdaj vse naštevalo, vendar je nekaj milijonov evrov je že tega. Kaj pa pričakujete od države ta denar oziroma na kakšen način pritiskate? V kratkem smo bili na sestanku na ministrstvu za okolje ne, pri našem bivšem županu, ki je zagotovil, da bodo to zadevo v nekaj, torej mogoče že preko poletja uredili. Država pravzaprav zamuja tudi pri gradnji odlagališča, ki sva ga prej omenjala, moralo bi biti prihodnje leto pravzaprav že začelo obratovati, ampak se tam na tem mestu pravzaprav še nič ne dogaja. Kakšne podatke imate vi na občini, kdaj se bo to začelo premikati naprej, da bo to odlagališče dejansko zgrajeno? Torej, začetek gradnje odlagališča je po mojem mišljenju čista politična odločitev. Da je zastala, ne vidim pravzaprav nobenega razloga, na voljo so sredstva, na voljo je prostor. Tisti najtežji del, to je umestitev v prostor, smo mi upravili že pred časom. Žal neke prave volje za to, da bi se objekt začel graditi, ne vidim. V razgovorih z direktorjem Agencije za radioaktivne odpadke pa sem dobil zagotovila, da naj bi dokaj kmalo se to začelo dogajati. Mislim pa, da tudi meddržavni sporazum med Slovenijo in Hrvaško postavlja neke določene roke, kakor tudi na koncu so tukaj tehnični pogoji, ki jih postavlja nuklearka zaradi odlaganja odpada, ki ga imajo pač pri svoji proizvodnji in tega prostora ni ravno več veliko. Pravzaprav, poleg cestne, ki sva jo že na nek način veliko omenjala, cestne infrastrukture, je pomembno tudi kanalizacijsko omrežje. Tukaj na nek način spodbujate občane, da se priključijo na kanalizacijsko omrežje, ki je že seveda zgrajeno in pa pri gradnji malih čistilnih naprav, tam, kjer pač teh večjih sistemov ne bo, tudi s temi sofinanciranimi hišnimi priključki. Koliko ste jih do zdaj že sofinancirali oziroma kako to, da ste se odločili za ta pravzaprav pristop ponuditi roko občanom?
Treba je videti, da gre tukaj za celoviti projekt, ki ni vezan samo na te male čistilne naprave in pa na priključke hišne, ampak je pravzaprav bilo potrebno zgraditi tudi primarne vode. To smo zgradili s pomočjo evropskih sredstev. Gre za zelo velik projekt, ki še ni dokončan, gradimo še v nekaj krajih in bo verjetno še kar nekaj časa trajalo. Seveda je treba pa spodbuditi občane tudi, da gredo v priključke na ta sistem, ker sicer sam primarni sistem nima nobenega smisla. Po drugi strani pa so določeni kraji, kjer pač to ni mogoče in bi bili stroški preveliki in zato smo se pač odločili, da bomo z nekim pozitivnim pristopom ljudem omogočili, da sami začnejo graditi male čistilne naprave. In že v nekaj let predhodno smo imeli razpis za male čistilne naprave. Na ta način smo izgradili približno 113, nekaj tega, 115. No, letošnje leto je ravno tako odzunaj razpis. Sredstva so nekoliko manjše, kot so bila prejšnjo leto. Gre za približno 90 000 evrov sredstva za sofinanciranje. Sofinancira pa se maksimalno do 2800 evrov. V prejšnjih letih je bilo nekaj malega več. Prijavi se lahko vsak? Torej, prijavi se lahko vsak. Višina subvencije pa je odvisna od oddaljenosti od nuklearke. To je mogoče nekoliko nenavadno, vendar je del teh sredstev pravzaprav ravno iz sredstev za nadomestilo za omejeno rabo prostora in zato je pač to tako. No, v tem času nas je tudi nekdo poklical. Dober večer želim. Dober večer. Dober večer, povejte. Za gospoda župana imam eno vprašanje. Ker izvolite. Zanima me ena zadeva, glede širokopasovnega optičnega omrežja. Ja. Kar izvolite, kar povejte. No, najprej, da se predstavim, sem poslušalec iz Mrčnih sil in me zanima, da kako to, da se je stalo glih na velikem kamnu in potem zadeva nekako ne steče naprej. Kljub temu, da bomo mi vsa soglasja podpisana, zdaj pa ne vem, ali je zmanjkalo ali res denarja, kot nekako se sliši, ne vem. Poprosim gospoda župana, da mi mečkem pojasni. Hvala lepa vam za vprašanje, lep večer. Adio. Ja, hvala tudi z moje strani. Pri širokopasovnem omrežju gre za mogoče nekoliko nenavadno zadevo, na ki je mogoče včasih tudi težko razumeti. Predvsem krajani v tistih krajih, ki so bolj opremljeni z neko infrastrukturo, ne razume, zakaj recimo gre optično omrežje mimo njih. No, ta projekt se je začel zato, ker je pač evropski denar bil na voljo in zahteva Evrope je bila pač, ali pa torej pogoj za pridobitev tega denarja je bilo, da gradimo optično omrežje, ki bo pokrivalo tako imenovane bele lise. To so območja, ki niso interesantna za komercialno pokrivanje drugih ponudnik, kot so recimo Telekom in podobnih. Tako da je občina pravzaprav celotno omrežje s tem prvim denarjem zgradila to hrbtenico. Seveda smo tudi občina kot taka precej prispevali zraven. Kot sem rekel, smo se tudi nekako založili smo denar za tisto, kar bi mogli sicer iz protokolov pokriti. Seveda sedaj letno dajemo približno 1 100 000 evrov. Sama dinamika gradnje pa je nekoliko večja in hitrejša praktično od tega, koliko je sredstev na voljo. In moram reči, da iz leta v leto pravzaprav nekoliko prehitevamo in letošnje leto pravzaprav že štartamo, leto 2012, s tem, da koristimo že sredstva iz naslednjega obdobja. Ne. Vendar je naša želja s tem, da tudi z izvajalcem hitimo naprej, da ne bi ta projekt zastav, ker je veliko teh ljudi, ki so tako, kot je gospod povedal, že pravzaprav z vsemi soglasji in pravzaprav samo priključi, treba pa optiko pripeljati tam. Tako da se bomo pač trudili, da bomo čim več tega pokrili. Pred kratkim je bil dosežen nekak dogovor, plan za naprej, kaj delati, kako pristopati. Šli bomo tako, da bomo pokrili tista območja, kjer bo največ prebivalcev naenkrat dobilo in je vse že pravzaprav pripravljeno. Ne. Ne vem konkretno za Mrčna sela ali bo ali ne tisti del, ker je tega zelo veliko, treba vedeti, da imamo ogromno kilometrov tega optičnega omrežja, mislim, da preko 300, vendar gremo po eni dinamiki, se pravi tam, kjer je večja skupina prebivalcev in vse pripravljeno, tam gremo naprej. S tem, da pravzaprav že koristimo sredstva iz naslednjega leta. Ne. Dejansko odgovor na vprašanje je, res je, sredstvo ni dovolj.
podrobno informacije lahko občani dobijo, kje je tisti, ki pač? Torej, lahko na sami občinski upravi, na oddelku za gospodarsko infrastrukturo, še bolje pa mogoče na sedežu Kostaka, kjer je posebna služba, ki skrbi za izgradnjo. Še nekdo nas je poklical, dober večer želim. Dober večer, obema v studio. Pozdravljeni. Jaz bi gospoda župana, jaz sem gledalka iz Griča, jaz bi ga samo vprašala, kdaj bo kaj namenjeno tole parkirišče pri šolskem centru. Kdaj bo kaj asfaltirano. Hvala lepa. Ja, hvala, dio, dio. No, to parkirišče je pravzaprav na nek način, jaz bi rekel, sramota Krškega, ne. Uporablja se za marsikaj, vključno za neko, ne vem, rekel, trgovino in tako naprej. Zdaj, konkretnih podatkov, kdaj bo ta objekt dokončan oziroma zaključen tako, da bi bil zgled, ne morem povedati zdaj, oziroma nimam teh podatkov. Je pa, moram reči, teh kilometrov cest in površin, ki bi bilo treba narediti, zelo veliko. Ne. Tako da letošnjem letu pa celo nekaj zmanjšujemo sredstva za te namene, ker pač je povsod je pomankanje sredstev in posledično je tudi vprašanje, kdaj se bo to naredilo. Tako da konkretno bi zdaj v oddajo težko rekel, ker nimam tega podatka pri sebi, lahko pa seveda to gospej tudi odgovorim jutri ali en drug dan. Je pa v načrtu? Bom rekel, ta površina, kot sem rekel, ni ravno nek okras Krškega in se strinjam, da ga je treba urediti. Je v nekih načrtih srednjeročnih, recimo, ne, temo. No, glede gospodarskega razvoja, pravzaprav je pa občina tudi pripravila nekaj poslovnih con, kamor lahko pridejo novi vlagatelji ali se širijo stari. Kako vam kaže pravzaprav v teh poslovnih conah? So kakšni obeti, da bojo kakšna nova podjetja zrasla? Torej, Krška občina je v preteklih letih zelo veliko vlagala v poslovne cone. Imamo dve poslovni coni, ena je ob avtocesti, druga je pa v Vrbini. Skupaj je površina teh poslovnih con cirka 120 hektarjev, kar je zelo veliko. Trenutno je v Vrbini nekaj več aktivnosti. Moram reči, da na področju poslovne cone Vrbina trenutno najnovejši objekt je seveda objekt Gen energije, ki ni ravno najnovejši od lanskega leta. Mislim, da je še zelo malo več. Lahko pa bi rekel, da v območju, ki sicer ne sodi v poslovno cono, se je pa neposredno dotika, je pa eno področje, ki ga je tovarna zdravil Krka želela kupiti, ga je kupila in ga bo tudi uredila. Po zagotovilih oddelka investicij tovarne Krka ne bi v letošnjem letu, v poletju, začeli izgradnjo in sicer nekega industrijskega objekta, ki se imenuje Sinteza 1, v nadaljevanju naj bi opustili to proizvodno v zastarelem objektu v Novem mestu in preselili proizvodno kasneje v Krško. Ne glede na to pa seveda tovarna Krka razmišlja tam o precej širšem načrtu in jaz upam, da se bo ta načrt tudi uresničil, saj bi si želeli seveda vse več delovnih mest. Verjetno pa bi si želeli, da bi tudi še kakšen nov investitor prišel v kraj. To definitivno, to želimo in se bomo tudi potrudili v tem smislu, da bomo pač te površine, ki same po sebi ne dajo nič, ne, ampak so samo pogoj za nekaj, da tam privabimo investitorje, pač želimo si takšne investitorje, ki bi čim više dodano vrednost dali. Ne. Se pravi, nudili delovna mesta s čim više dodano vrednostjo, seveda pa danes v današnjih časih težko izbiraš investitorja. Ne. Tako da seveda delamo tudi na reklami, če se tako izrazim, ne, da bi privabili te ljudi oziroma takšne, ki želijo, ki potrebujejo prostor, da se lahko umestijo na to mesto. Na nek način pa v Krškem bo v kratkem tudi nekaj novih stanovanjskih območij. Kako pravzaprav daleč so ti načrti? Torej, v Krškem, bi rekel, je aktivna gradnja na treh lokacijah, to je gradnja na Gmajni, potem na Črnilah, pri Leskovcu ali pa v Leskovcu in pa v Krškem oziroma na Vidmu na Polsci. To so tri kompleksi, ki so prostorsko urejeni. Na njih se gradi nekaj objektov zasebnih investitorjev, predvsem pa je tukaj so investicije, ki jih je prevzel Gen energija. Namreč, kot veste, je naselje Vrbina, se seli, se izseljuje in seveda ti prebivalci se bodo preselili na te nove lokacije, ki se ravno zdaj opremljajo oziroma dokončuje na nekaterih mestih. No, od gospodarstva oziroma od stanovanj pa morda še na tisto drugo področje, lokalno samooskrbo z zelenjavo. Ravno danes smo tudi v naši osrednji dnevno informativni oddaji poročali o tem, da so kmetje v
vaši občini pravzaprav morali danes uničiti žal več kot 30 ton te solate, ki je niso mogli prodati v trgovinah. Kako lahko pravzaprav občina tukaj pristopi oziroma priskoči na pomoč? Je kakšen mehanizem, ki ga lahko v bistvu uporabi, ne vem, da bi morda tudi v šole, v vrtce prišla ta hrana, ki so jo sedaj kmetje vrgli praktično stran? No, jaz moram reči, da seveda mehanizmi so, ne. Namreč, če vemo, da je občina pravzaprav tisti, ki pokriva materialne stroške vzgojno-varstvenim zavodom pa šolam, da je pravzaprav to tudi mehanizem, s katerim lahko spodbudi te porabnike, da lahko se vključijo v odjem lokalne zelenjave in pa prehrambenih artiklov. So dokaj veliki porabniki tega in verjetno bi ni tako zanemarljiva količina teh preko artiklov, ki bi jih kupili od lokalnih pridelovalcev. Nekoč so ti lokalni pridelovalci že kar precej oskrbovali te verige oziroma naše lokalne uporabnike. Moram reči, da je to nekje sovpada z razmišljanji in tudi s politiko, ki želi novi kmetijski minister upeljati in jaz se s tem povsem strinjam in bi to tudi podprl. Mi bomo pa seveda na lokalni ravni, predvsem s prepričevanjem, spodbujanjem, prepričevali pač uporabnike, to so naši javni zavodi, šole, vrtci, da bi to zelenjavo in ostale pridelke, ki jih pridelujejo domači kmetje, uporabili. Vse to je pa seveda nekako skladno s politiko, ki jo občina Krško že dlje časa vodi. To je zelena politika, se pravi, želimo imeti energetsko varčne objekte, želimo imeti okolju prijazne objekte, želimo tudi imeti kmetijstvo, ki je bilo okolju prijazno in seveda hrana, ki jo vozimo tisoče kilometrov daleč, seveda ni okolju prijazna. Če še ostanemo za kratek čas, tik pred koncem oddaje, sva pravzaprav še pri vrtcih. Samo morda, če poveste, zdaj trenutno poteka sanacija vrtca v Krškem. Katere so pravzaprav sanacije vrtcev še predvidene? Predvsem gre tukaj za energetsko, torej okolju prijazno sanacijo. Tukaj se moram pohvaliti oziroma moram pohvaliti bivšega seveda župana, ki je precej precej dobro politiko glede obnove teh objektov vodo. Ostalo nam je še nekaj objektov za obnoviti, to je dokončanje tega vrtca na Vidmu. Poleg njega je še en vrtec v Brestanici, ki zahteva res rigorozno ali pa zelo temeljito prenovo, pa še dve šoli sta, to je šola na Vidmu, se pravi osnovna šola Jurija Dalmatina ter osnovna šola v Brestanici. Ti objekti so v prioriteti in jih bomo tudi v kratkem začeli obnavljati. No, za konec naj še enkrat torej povabiva vse občane občine Krško na to osrednjo prireditev, ki bo 7. junija. Mislim, da ob 17. uri. Po sami prireditvi bomo imeli, tako kot je že tradicija, druženje na tem trgu Matije Gubca. Seveda pa teh prireditev pred in po tem še kar precej in vsi so seveda prisrčno vabljeni, saj na ta način oddamo tudi priznanje tem, ki so se tako potrudili, da so take prireditve pripravili. In ker jih je toliko, se gotovo za vsakega najde. Kakšna, gospod župan, najlepša hvala vam za obisk v studiu in vaša pojasnila. Hvala lepa tudi vam. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa hvala za vašo pozornost in ostanite v družbi vašega kanala še naprej.